Spoštovani Velenčanke in Velenčani, dobro večer. Spoštovani podžupanja Aleksandra Veseljevič in Verinka Mravljak s suprogom. Spoštovani nekdanji predsednik skupščine občine Velenje, gospod Drago Šulek s suprogom. Spoštovani župani sosednjih občin. Spoštovani svetnice in svetniki mestne občine Velenje, direktor javnih zavodov in gospodarskih družb. Spoštovani praporščaki ter članice in člani Združenja borcev za vrednote NOB Velenje, Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Policijskega veteranskega društva Sever, Zveze slovenskih častnikov, Šaleškega društva generalmajstor Velenje in Društva brigadirja Velenje. Dragi gostje. Dan samostojnosti in enotnosti. V zgodovini Slovenk in Slovencev dan, ki je eden pomembnejših. Dan, ki zaznamuje odločnost in enotnost slovenskega naroda. Dan, ko smo vedeli, da odločamo o več stoletnih sanjah, samostojnosti, prihodnosti nas in naših otrok. Svojo odločnost smo Slovenke in Slovenci dokazali 23. decembra 1990 na plebiscitu, na katerem je več kot 88% vseh volilnih upravičencev oziroma 95% vseh, ki so se udeležili plebiscita, glasovalo za samostojno in neodvisno državo Slovenije. Postavili smo pravne norme, po katerih naj se kot družba ravnamo, določili ustavne pravice in dolžnosti ter začeli z oblikovanjem etičnih in moralnih družbenih vrednot, katere smo Slovenci verjeli in katere moramo verjeti še danes. To je bil poseben dan, ko smo storili tisto, kar smo čutili, da je prav. To pa ni bil edini plebiscit v naši zgodovini, pred malo več kot 100 leti, se je na severu naše države odločilo na plebiscito, ki pa ga iz zgodovinskega vidika ne ocenjujemo za tako uspešnega in poštenega slovenski narod v našo državo. 10. oktobra 1920 je na avstrijskem Koroškem sklad z odločitvami Pariške mirovne konference potekal plebiscit, ki je določil mejo med tedanjo kraljevino, Srbo, Hrvatom in Slovencem ter Avstrijo. Zaradi rezultatov plebiscita je del slovenskega naroda dve leti po prvi svetovni vojni ostal v Republiki Avstriji. Odločitve na plebiscitu bistveno zaznamuje usodo ljudstva in države. Zato smo resnično lahko ponosni, da smo pred 32 leti zelo odločno pokazali voljo in željo slovenskega naroda po svoji državi. Državi, kjer živimo ponosni ljudje, ponosni na svoje državnike, športnike, pisatelje, pesnike, kulturne delavce, ponosni, da govorimo svoj jezik. Ponosni, da živimo v svoji državi. Mnogim narodom tega do danes še ni uspelo in zato moramo biti na ta dan in tako pomembno skupno odločitev ponosni tudi danes. Spoštovani, ni lahko po 32 letih povedati kaj novega od dneva samostojnosti in enotnosti. Kaj takšnega, kaj še ni bilo povedanega. Lahko pa danes z vami delim nekaj svojih občutkov, pogledov na našo državo, naše mesto in poskušam prezrcaliti občutke letošnjega, na nek način prelomnega in super volilnega leta v razvoju naše države in našega mesta v prihodnjih letih. Plebiscit izpred 32 let, ki je bila volilna udeležba večja do 88%, se ne more primerjati z volilnimi udeležbami na letošnjih volitvah, z nobenimi letošnjimi volitvami. Ob tem se vprašam, ali je mogoče sedaj pravi čas, ko smo na prehodu v digitalno družbo, da se tudi volitve prilagodijo in omogočijo poleg klasičnega tudi digitalni način glasovanja. Da se volitve približajo mlajšim in se morda s tem poveča volilna udeležba. Mogoče bi bilo prav, saj smo se odločili za demokratično pot. Zaradi česar je udeležba na volitvah pomemben dejavnik je del demokratičnega procesa in ga je potrebno približati in omogočiti vsem ljudem. Volivke in volivci smo letos odločali tako na državnozborskih volitvah, predsedniških volitvah, posredno tudi na volitvah v državni svet, referendumih in za razvoj našega mesta najpomembnejših lokalnih volitvah. Ljudje smo povedali, kaj si želimo in se odločili. Volivci imamo vedno prav in volje ljudi se vedno spoštuje. Preprosto povedano, se temu reče demokracije ali vladavina ljudstva. Aristotel je za čas svojega življenja razvil več modelov družbenih sistemov,
ali družbenega življenja, pa je tega že več kot 2000 let. Poznal je aristokracijo, oligarhijo, plutokracijo, politejo in demokracijo kot vladavino vseh ljudi, ki smo jo z ustavo prezreli tudi mi. Boljšega sistema v vseh 2000 letih na svetu še nismo razvili. Mogoče, a kdaj bomo? Na državnozborskih volitvah smo izvolili spremembe, več kot očitno. Na predsedniških se mogoče odločili še za največjo spremembo in izvolili prvo žensko za predsednico države. Lokalne volitve pa so potrdile zaupanje Velenčank in Velenčanov, da se mesto Velenje razvija, da gre v pravo smer in da se zadovoljni z delom župana, občinskega sveta, občinske uprave, skupaj z vsemi gospodarskimi družbami in zavodi, ki skrbijo za upravljanje mesta. Na tem mestu bi se rad izkazalo visoko zaupanje in iskreno zahvalil. Zavedam se, da vsi tisti, ki delamo za mesto, za občanke in občane, nismo popolni in nezmotljivi. Vendar se vedno trudimo, da delamo dobro za razvoj mesta. Ponosen sem, da živim in delam v mestu, kjer imajo župan, podžupani in občinski svet vizijo in zmorejo sprejemati drzne in pogumne odločitve za prihodnost našega mesta. Vedno, ampak res vedno, pa pri svojih odločitvah dajemo prednost in skrb za najranljivejše skupine. In to je še kako pomembno. Ponosen sem, da se naše zavode, gospodarske družbe, društva, nevladne organizacije in vse moje sodelavke in sodelavci zaposlene na občinski pravi, ki dajo vse od sebe, da naloge s pristojnosti občine potekajo v zadovoljstvu ljudi, da občina počrpa čim več evropskega in državnega razvojnega denarja za investicije in da realiziramo projekte in naloge, ki so nam bile zaupane strani občinskega sveta in župana. Danes lahko na glas povem, da mestna občina Velenje, občinska uprava ne tekmuje z ostalimi mesti in občinami. Z njimi se ne primerja. Mogoče se marsikdo primerja z nami, z našimi dosežki. Ali smo bili boljši, kot smo bili pred 6 meseci? Ali smo realizirali več projektov kot pred 1 letom? Ali prejšnjo finančno perspektivo? To so vprašanja, ki si jih zastavljamo. Tekmujemo namreč samo sami sabo, gledamo, kako smo bili boljši kot preteklih 6 mesecih. Najbolj aktualna tema letošnje jeseni zime je gotovo cena energenta. Kako je mogoče, da je cena elektrike tako visoka, če vemo, da se pred kratkim v Tešu proizvedli za cirka 50 evrov na megavatno uro? Dogajanje okoli premogovnika Velenje lahko opazujemo in gledamo z veliko zaskrbljenosti. Še nekaj mesecev nazaj je uvoz premoga v Šaleško dolino nekaj nepredstavljivega, danes je realnost. Potem se mi postavljajo vprašanja, kako je lahko prišlo do tega. Kdo je odgovoren, kako se bo to končalo. Če pomislim, da to skrbi ljudi, ki niso delali nikoli v teh gospodarskih družbah, se mi predstavljam, kako se počutijo zaposleni v premogovniku. Kako se počuti dr. Fran Žerdin, ki je dal dušo in srce za to dolino in njegov premogovnik Velenje. Prepričan sem, da ima dr. Žerdin prav, ko meni, da bi morala država vse napore in finančna sredstva na mesto voz premoga vložiti v obnovo in sanacijo premogovnika in poskrbeti, da bi v Tešu kurili domač kalinski lignit. Poleg velikih izzivov, ki spremljajo vsak dan v naši dolini, se soočamo tudi z vprašanji, kako je mogoče, da naše nevladno društvo, brigadir, ne more pridobiti statusa društva javnega interesa. Mogoče zaradi imena, pa je njegovo poslanstvo izključno pomagati ljudem. Kako bomo poskrbeli, da se cena toplote ne bo dvigovala? Kako bomo pomagali najšibkejšim, tistim, ki se jih te podražitve najbolj dotaknejo? Kako to pomoč razdeliti najbolj pravično? Velenje je nekaj na aktualne dogodke in spremembe v energetskih družbah pred največjim izzivom nastanka mesta, izstop iz Trimona. Restrukturiranje regije se začelo. Glavni cilji so ustvariti nova delovna mesta, prebrati sistem daljinskega ogrevanja, vzpostaviti tretjo razvojno os, zgraditi nova stanovanja, zgraditi tehnološki park, poslovne cone, obnoviti staro elektrarno. Tukaj se pojavljajo številna vprašanja, kako bomo zagotovili uspešno restrukturiranje, kako čim prej zgraditi oskrbovana stanovanja in stanovanja za vse generacije, kako ustvariti dovolj delovnih mest za vse.
Že nekaj let je mestna občina Velenje zelo aktivna na evropskem parketu mestne občine. Lahko rečem, da se na evropski sceni počutimo že zelo domače in našo zgodbo zelo dobro pišemo. To nam priznavajo predstavniki mestne občine iz cele Evrope, kako tudi sodelavci iz Evropske komisije. To, da je mestna občina Velenje letos dobila kar dve prestižni nagradi, misijo 100 podnebno neutralnih mest do 2030 in naziv Zelena evropska prestolnica med manjšimi mesti v letu 2024, ni na ključi. Pomočni načrt s konkretnimi projekti za našo regijo, ki je podlaga za črpanje sklada za pravičen prehod, je bila Evropski komisiji pred nekaj dnev sprejet. Nepovratna sredstva bodo začrpana in razpolaga naslednjim letom. Za našo regijo je naslednjih 6 letih predvidenih 172 milijonov evrov. Velenčanke in Velenčani imamo torej pred sabo največji odziv od samostojnosti naše države ali nastanka mesta. Ampak sam verjamem, večji kot so izzivi, večje so tudi priložnosti. Kako jih bomo izkoristili, je odvisno samo od nas. 80% prestrukturiranja regije moramo narediti sami, 20% predstavlja pomoč države in Evropske unije. Če mogoče te dvorani še to ne ve, že danes vsi skupaj gradimo moderno evropsko mesto prihodnosti. Velenje mesto, na katerega bodo ponosne generacije za nami. Že kar nekaj desetletij je bruto družbeni produkt pokazatelj kvalitete življenja v posameznih državah ali mestu. Pa je to pravi pokazatelj, kako ljudje v posameznih državah živijo. Že kar nekaj desetletij je bruto družbeni produkt, države imajo že danes na voljo več meril, če si želijo namesto na gospodarsko rast osredotočiti na širše cilje, med katerimi je tudi kakovost življenja. V svetu poznamo najmanj 4 takšne modele. Bruto nacionalni indeks sreče, indeks srečnega planeta, indeks človeškega razvoja, ki je zasnovan na OZN, indeks boljšega življenja, katerega merila so razvili v organizaciji za gospodarsko sodelovanje in razvoj in ko upošteva 11 dejavnikov. In sicer kakovost in stroški bivališča, dohodek gospodinstva, varnost zaposlitve in brezposelnost, ravni družbene podpore, izobrazbo, kakovost okolja, udeležbo v demokratičnih procesih, zdravje, življenjsko zadovoljstvo, varnost kriminaliteto ter sprejevanje poklicnega in zasebnega življenja. Mogoče je po 32 letih samostojnosti naše države čas za nove družbene spremembe. Lahko merilo uspešnosti države posameznega mesta začnemo zmeriti s kazalniki, ki na prvo mesto daje kakovost bivanja ljudi. Mogoče je čas, da ostalo zapišemo načelo pravičnosti. Ob današnji priložnosti bi rad izpostavil tudi prijatelja našega mesta, gospoda Florina Vojtiga, ki je zaposlen v Evropski komisiji in ki je Velenje obiskal ob našem občinskem prazniku. Gospod Vojtek je zelo pomagal našemu mestu pri postopkih za čim bolj uspešno realizacijo projektov izkaza za pravičen prehod, je v enem izmed naših številnih pogovorov odgovoril na vprašanje, zakaj to delamo. Zakaj gradimo novo moderno evropsko mesto? Zakaj se trudimo ustvarjati nova delovna mesta? Zakaj gradimo nova stanovanja, oskrbovana stanovanja, nov dom za varstvo odraslih? Zakaj? Odgovor je bil, vsi to delamo, za ljudi. Delamo to za nas. Na skupni cilj so srečni in zadovoljni ljudje. Zgodovino in življenje so vedno spreminjali mali ljudje. Ljudje s srcem želijo pomagati in delati svet boljši. Reševalci, gasilci, vojaki, policisti, medicinske sestre, zdravniki, nevladniki, različna društva, javni službenci, veterani, učitelji, profesori, mladi, starejši ljudje, upokojencev, ljudje, ki delajo gospodarstvo, vse posod so in vse posod jih najdete. Skozi zgodovino dokazano, da nobenem od teh posameznikov ne rabi svoje oči in slave. Nikoli niso bili glavne zvezde javnega življenja in imeli željo po veljavi in vplivu. Nobenem od teh nikoli ni imel svojega imena napisanega na registrski številki svojega odziva. Nobenem od teh ljudi nima te potrebe, pa vendar so spremenili in spreminjajo svet.
Svet spreminjajo tisti, ki v najtežji situacijah postavljajo spredje človeka, imajo sočutje do soljudi, so pripravljeni pomagati tudi v najtežjih trenutkih. Ti so tisti, ki delajo spremembe za življenje ljudi na boljše. Spoštovane, spoštovani, želim vam prijeten dan samostojnosti in enakosti, tople praznike groba najbližjih, eno lepo spominsko leto, obranih Jožovih pesmi in veliko osebnega zadovoljstva te zdravlja v leto 2023. Srečno!